jaz sem Nuša, dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Torej, za današnji video bom v bistvu snimala Q&A. Včeraj ali pred dvema dnevama sem vas na Instagramu prosila, da mi pošljete malo vprašanj in ste mi jih ful poslali, tako da ful vam hvala. Če me še ne followate na Instagramu, me lahko followate, ker velikrat delam pač videa, ki so povezani z Instagramom, tako da ja. Ok, preden pa začnemo ta video, takih stvari ne bom nikoli skrivala pred vami. Torej, ta video je v bistvu sponzoriran z aplikacijo Nox Cleaner. Odločila sem se, da bom govorila o njej, zato ker sem jo preizkusila in je dejansko ful vred aplikacija. Tako da, ja, gre za aplikacijo za Windows telefone, pomaga vam ščistiti vaš telefon, da bi deloval hitreje, pa ima tudi druge lastnosti kot antivirus ali pa pač, da vam shranjuje baterijo, tako da, ja, v bistvu, če imate probleme s telefonom, da je kaj prepočasen, bi vam jo definitivno priporočala. Da vam bom pa na hitro pokazala par pač lastnosti, ki jih ima. Torej, tukaj klikneš za clean, da vam počisti pač take nepomembne stvari, ki jih imate na telefonu. Zdaj smo ščistili par informacij, potem lahko tudi uporabite naprimer, rečemo battery saver, antivirus. Ta program vam bo v bistvu sam prepoznal, če imate kak virus na telefonu, lahko se naložite na Google Playu, bom pa tudi spodaj pustila en link, kjer lahko kliknete in si jo naložite. Ok, zdaj pa lahko kar nadaljujemo z videom. Torej, bom šla odgovarjati vaše vprašanje. Torej, nekdo me je vprašal, koliko si stara. Če še ne vete, jaz sem stara 15 let, kmar bom 16. Ali so tvoje lase naravno skodrani in katera paleta ti je najboljša? Ja, moje lase so naravno skodrani, ampak niso bili vedno. Pa tudi celo pač ne zgleda tako vredo, kot ponavadi. Najbolj so skodrani prvi dan, pa jih operam. Ampak ponavadi nisem imela tako skodranih lasov, ponavadi so bili malo valoviti. Pač to je tako zadnji dve leti, ko so se mi začeli ful kodrat, tak da. Ne vem, kaj je to. Moja najljubša paleta bi bila, sem zakonila, pač jaz imam dlih tri paletke, ker se mi ne zdi pomembno, da jih kupujem, ker ne nosim toliko make-upa. Ampak to je od Makeup Revolution paleta. Flawless 3. Tako da, to imam najraj po mojem. Nadaljujemo. Torej, nekdo me je vprašal, kak je bil prvi dan, pa prvi teden srednje šole, pa če je ful težka proti osnovni šoli. Moj prvi dan srednje šole je bil zanimiv, bil je ful fajni, pač jaz sem že poznala ljudi, s katerimi sem šla v razred, tako da tak pet sem jih že poznala, ne vem, približno pet nisem šol. Ja, pa spoznala smo se še ostali v razredu, ne spomnim se ga najbolj, ne vem zakaj. Vem, da sem zjutri šla na kavo s parmi frendi z drugega letnika. Zava pa Idris. To pa je koliko ne to, res se ga ne spomnim preveč, tako da meni je bilo ful fajn. Pa poznala sem že ljudi, ampak če jih ne poznate, pač ni problema. Vse se bote spoznali. Ok, ful imam vprašanj na to, kak sem začela z YouTube-om, kak se je družina odzvala na to. Pač jaz sem sam začela, moje družini sploh nisem vprašala, če lahko. Pač, oni so sam rekli, ok, ti kar. Tako da ja, vem, da niso vse družine take, pač vem, da niso vsi starši taki. Jaz bi se sam pogovorila z njimi, pač se ni nič takega, tak je ko Instagram, Snapchat, pač isto je, pač Instagram je isto. Devaš slike, tu pa devaš video gor, pač. Sam, ja, moraš biti previden, I guess. Ampak, ja, moja družina se je čist vredo odzvala. Najljubše serije. Trenutno gledam Vampire Diaries in sem zelo noter padla. Sem že na sedmi sezoni, ko sem začela gledati pred kakimi dvema tednoma, sem bila na peti. Tako da to vam lahko pove, da sem zelo noter padla in je malo problem. Najljubši YouTube kanal, trenutno ne vem, kdo je moj najljubši YouTuber, jaz bolj, ko ne gledam pač vse. Angleške YouTubere gledam večinoma. Nisem 100%, da bi bil moj najljubši YouTube kanal. Kakšno mnenje imaš glede slovenskih youtuberk in youtuberjev? Pač v redu, zato ker sem jaz ena od njih. I guess, I don't know. Jaz osebno ne gledam toliko velik slovenskih youtuberjev, gledam bolj angleške youtuberje, ker sem pač tak tudi začela z YouTube-om. Nisem sploh vedela, da obstajajo slovenski in sem gledala samo angleške youtuberje. Tudi jaz sem na začetku imela angleške kanale, če še ne vete. Tako da ja, ampak ja, manj so slovenski youtuberji the best. Ali si v osnovni kdaj jokala pred razredom? Sem pretty sure, da sem v četrtem razredu, ko sem dobila prvo trojko. Mislim, da sem, ja. Par solzic je prišlo ven. Lepi stari časi, ko smo samo še trojke dobili, kaj ne? Kako dolgo se že ukvarjaš z YouTube-om in če sem trenirala kak šport, ko sem bila mlajša? Jaz se z YouTube-om, ne vem, če to vete, ampak ukvarjam že od leta 2011, se mi zdi? Ne. Čak malo, ne. 2014. Bila sem stara 11 let. Ja, pretty sure, da 2014 ali 2015, eno od tega. Ja, imela sem najprej angleški kanal, to so bili zanimivi časi. Že dolg sem na YouTube-u, kar dolg, če pomisliš. Mislim, da kak je 4 leta, približno. Ja, trenirala sem atletiko.
Kako si zadovoljna srednja šola? Zelo, meni zelo všeč moja srednja šola. Nekdo me je vprašal, koliko sem, rekla so, če so lahko anonimni, torej, koliko sem visoka in kaj delam za svojo postavo. Visoka sem 158 cm, naj bi bila. Tako da ja, upam, da bom še zrasla. Če ne bom, se je v redu. Za postavo ne delam nič kaj. Delam vaje za trebuh, to pa je to, kar delam. Pač, ko se mi zda. Ja, nisem nekaj ful aktivna, poskušam kdaj iti laufat. Zelo redko laufam, ampak poskušam. Ni mi najbolj všeč, ampak ja. Ok, dobila sem ogromno vprašanj, tako vedno. Če imam fanta, nimam fanta, ampak če bi ga imela, dvomim, da bi na YouTubu povedala, da ga imam. Pač po mojem ne bi, sem zato, ker, verjetno ne bi povedala, tako da, ampak ne, ga nimam. Katera je tvoja sanjska služba? Moja sanjska služba? Ne vem, jaz ful ne vem, kaj bi bila po poklicu, ampak pač vedno bolj razmišljam o tem, o tej smeri, da če bi mi pač YouTube uspel, če bi, ne vem, zdaj, ful bi mogla več delati na tem, ker med šolo to leto nisem nekaj objavljala in upam, da mi bo to leto bolj ratal. Pač zdaj, ko bom drugi letnik, čeprav bo šola sem še težja, ampak se bom potrudila. No, pač, če bi mi YouTube uspel, pol bi zelo rada kdaj imela neko svojo, pač neke svoje izdelke, pa jih prodajala. Pač tako, da bi imela svojo znamko. To bi bilo pač, to bi bilo res tako sanjsko men. Ampak ja, ne vem, najverjetneje bom na koncu šla študirati neko angleščino ali pa kaj. Nisem prepričana, ker nimam drugih idej. Ampak, ja. A bi si pobarvala lase? Sem si jih že, delam si pramene. Po mojem si jih bom še delala kar nekaj časa, ker so mi všeč blond lasi. In ja, po mojem bom šla vedno bolj na blond. Ne vem, če bom čist blond. To mi bi po mojem uničil pač lase, ampak... Tak malo. Si jih svetlim na 6 mesecov približno. Make-up ali skincare? Make-up, zato ker skincare nič kaj nimam. Samo perem si obraz pred to. Če pazim na hrano? Ne, mislim, da ne pazim na hrano. Jaz bolj, ko ne jem sladkarije, veliko sladkarije. Ne jem toliko slanega po mojem, razen ko grem v kino ali pa kaj. Pa jem pa pač veliko sladkarije. Vsak dan jem sladkarije. Ni jih zdaj tako, da bi ful pojedla, ampak vsak dan moram nekaj sladkega pojesti. Pač... Tako da ne vem, pa ne jem zelenjave, tako da to ni dobro. Verjetno ne pazim na hrano, pač... Glede na to, da sploh ne jem zelenjave, ampak ja. Kako to, da ste se z Izo tako poštekali? Izo poznam že celo moje življenje, tako da nisem imela izbire, se ne. Ne, pač, ampak res, Izo poznam že celo moje življenje, tako da sva se pač poštekala že od malega. In mi je tako sestra. Naj barva, mislim, da nimam najljubše barve. Imam pa zelo rada pastelne barve. Kot vidite, moja soba je cela bela in polna nekih roza, modrih stvari. Tako da ja. Koliko je star tvoj muček? Moj maček je star 6 let. Lahko bi posnela šolske potrebščine 2019. Zdaj ne vem, če je ta video že gor, ampak to sem že posnela. Mogoče že gor, mogoče ne bo, ampak bom. Preskrbi. Kako je bil težek prestop iz osnovne v srednjo šolo, kaj bi priporočala vsem, ki grejo na gimnazijo? Meni prestop ni bil težek. Moja osnovna šola, bila sem navajena se učiti, ker ni bila tak ful na easy, tako da pač sem se bila navajena učiti. V gimnaziji sem se pa sem še malo bolj pač mogla, ali pa rečemo malo pred testom. Ne dan pred testom, ampak par dni pred testom, če hočem pač dobro oceno. Je nadgradnja bila, ampak ni pa zdaj nek čist nov svet bil za mene. Kaj bi priporočila vsem, ki gremo na gimnazijo, ki pač grejte na gimnazijo? Da se pač pripravite, da se boste mogli učiti. Ne vem, če ste se navajeni učiti, pa vam to verjetno ne bo problem. Pa pač slabe ocene tudi niso konc sveta, ker jih boste popravili. Kakšen je tvoj cilj, načrt po gimnaziji? Moj cilj je iti, mislim načrt je, da grem na študij, najverjetneje v Ljubljano. Ja, vsekako bom šla na študij. A so ti boljši slovenski ali angleški youtuberi? Noben mi ni boljši, jaz bolj gledam angleške youtuberje, sem zato, ker pač sem tako tudi začela. Ampak slovenski so tudi vredo, tako da ne moram izbirati, pač vsi so ljudje, sem drug jezik je. Kaj bi spremenila na sebi? Najrada govorim, kaj bi spremenila na sebi, ker tega ne moram spremeniti. Lahko si lase barvam, to lahko delam. Drugi stvari ne moram jih spremeniti, tako da, ja. Bila bi malo višja, ampak pač sem se dejansko že navadila, tako da zdaj mi je že všeč moja višina. In sem pač majhna. A bi imela otroke in koliko? In imena? Ja, bi imela otroke, ne še kaj hitro. Pač ja, v prihodnosti bi imela otroke, imela bi dva. Ne vem imen. A si ostala v stikih s prijatelji iz osnovne?
Ja, z nekaterimi, zato ker pač so v mojem razredu, s parimi pa tudi, ko niso v razredu, sem tudi obdržala tike, zato ker pač se družimo ne velikrat, ampak takrat, ko pa se, je pa tako, kot da ni bilo pauze vmes, če vete, kaj mislim. Ali se živo dobro razumeta? Ja, živo se super razumeva, ker je moja sestra in jo imam zelo rada. Ja, in pa nej se zgledujem pa vse, tako da ne vem, kaj bi brez nje. Kako to, da ti ne igraš nobenega inštrumenta? Ne vem, odkot je ta informacija, ampak igram klavir. Že zelo dolgo, 9 let se mi zdi. A se ti zdi srednja šola boljša od osnovna, ali se šolci učitelji učijo osnov? Ja, pač definitivno mi je boljša od osnovne, sam zato, ker pač se mi zdi, da sem v tem letu zelo se spremenila, odrasla. Nisem odrasla, ampak pač srednja je bolj zabavna, bi rekla. Tak da ja. Koliko časa urejaš 15-minutni video? Ponavadi kakaj 5 ur, rečemo, sam ne se skupi. Ampak v pač, pa za malo mes, logično. Pa več ni urejam. Ali boš zdaj spet pridno objavljala videa? Upam, da bom, probala bom. Mogoče ne bo vsak teden, bom pa probala vse na 2 tedna, pač ni možno, da ne bi mogla. Res se bom potrudila. Če ne bom, se upravičujem, ampak se bom potrudila. To je bolj kot ne to za ta video. Upam, da vam je bil všeč. Upam, da sem odgovorila na vaše vprašanje. Lahko se naročite na moj kanal, ne pozabiti kliknet na zvonček, ki vam bo povedal, da objavim nov video. Ne pozabiti še pogledati Nox Cleaner aplikacijo, spodaj jo bom linkala, 5 si jo naložiti, ker je brezplačna in po mojem vam bo pomagala. Ok, in se vidimo v naslednjem videu. Čau, čau! Wow, what the fuck is this?